Kot rečeno, so evangeljska poročila za temeljni krščanski dogodek, to je Jezusovo vstajenje od mrtvih, uporabili relativno preprost in banalen glagol vstati. Je pa res, da so evangeljski pisci ta glagol uporabili že mnogo prej v evangeljski zgodbi in zdi se, da je bila ta uporaba precej, rekel bi, simbolna, torej, da se zgodijo dogodki, ko Jezus nekomu reče vstani in to niso samo dogodki, ki so pač še eni od dogodkov in en od Jezusovih čudežov, ampak je uporaba tega glagola mišljena na zelo zgovoren način in ta zgovornost gre seveda v smer prihodnega Jezusovega vstajenja od mrtvih. V mislih imam skoraj bi rekel slaven dogodek, ki je pravzaprav čudež, namreč, ko je Jezus po svoji navadi enkrat zbran v hiši v Kafarnaumu, takrat pridejo štirje nosilci in na nosilih prinesejo nekoga, ki je bil hrom. Ker je bilo v in okrog hiše toliko ljudi, da zdrava niso mogli priditi in sprožiti Jezusu, evo imamo tlele nekoga, ki je bolen in prosim, a bi ga vzdravil, so se odločili za drugo pot in so šli okrog in so odprli odprtino na strehi hiše, skozi katero so nosila spustili dol, na nosilih je bil ta revež hromi in Jezus jih vid in reče, ne, tle pa preberem, reče tistmu, ki na nosilih leži, otrok, odpuščeni so ti grehi. Zbrana množica, ne, se zgraža na tem, kako mora zdaj nekdo, ki je videti kot človek, v Božjem imenu kar odpustiti grehe. In so se mislili, to ni mogoče. Jezus je videl, o čem so razmišljali in jim reče, fantje, kaj lažje? Reči njemu, odpuščeni so ti grehi, ali vstani, vzemi svojo posteljo in hodi. In da je dokazal, da Jezus ima oblast odpuščati grehe, reče temu, ki je ležal, hromemu, spet citiram, vstani, vzemi svojo posteljo in pojdi na svoj dom. Ob tem Jezusovem dvojnem vprašanju, kaj je torej lažje reči, da naj hromi hodi ali da mu odpustimo grehe, je pravzaprav odgovor zelo jasen. Jezus pravzaprav sugerira, da noben človek tega sveta tega ni zmožen, niti enega, niti drugega, pač pa samo moč Boga, ki jo Jezus očitno manifestira v njegovi človeškosti. Zdaj, bravc in pravzaprav vsak normalen človek je vesel, da revež hromi shod, in da smo odpuščeni grehi, torej je osvobojen. Tega smo veseli. Ampak vendar tle moramo gledati tudi eno veliko simboliko v tej zgodbi. Namreč, simbolika je pa v telem. Vprašanje, ki se dejansko ob tem postavlja vsakmu, ko bere evangelije, pa tole. Kdo je torej sposoben, da bo mene ozdravil? Ampak ne zdaj one tretje bolezni, ampak kdo je sposoben, da bo mene ozdravil ultimativne bolezni? Moja ultimativna bolezen pa je, da sem smrten. Kdo me bo torej moje smrtnosti ozdravil? In pri vprašanju, kdo mi lahko reče, da naj vstanem in hodem, ne gre za vprašanje, da se bom jesel ulegel in potem bom vstal. Gre za vprašanje trenutka, ko se bom dokončno ulegel. To je takrat, ko me bodo položili v grob, ko bom enkrat za vselej legel. In kdo bo takrat imel moč in avtoriteto, da bo rekel, vstani in hodi. Naše preprosto oznanilo je čist kratko. Jezus ima moč, da me ozdrav in smrtnosti in da takrat, ko sem položen v grob, reče vstani in hodi. Res, da tega ne vidimo zdaj pred našimi očmi, pač pa v to upanje vstopamo že zdaj. To pa je.